Pri nas so vrata trgovine odprta za vse. Za vaščane, za meščane, za kmete, za obrtnike, za partizane in za Italijane. V tisti situaciji, v taki ekstremni situaciji, kakršna je bila v 40-ih letih, nikoli ne vemo, kako bomo reagirali, dokler nismo sami v taki situaciji. Nam predstavi drugo svetovno vojno še z druge strani, je pa tudi zelo velik čustev, tako ljubezni, kot pa kasneje tudi žalosti zaradi izgube. To so bili časi, ko se je spet zgodilo, da sosedje in ljudi, s katerimi se sobivo, kar naenkrat so mogoče bili sovražniki. Z vsake generacijo mislim, da se izgublja ta težina tistih dogodkov in na to se ne sme, ker nočemo, da se ponovi. Jaz mislim, da se je moral gledati zato, ker je ta film del naše kulturne dediščine. Nekatere zgodbe so mogoče bolj zapisane v zgodovino, ta pa mogoče ni bila tako zapisana v zgodovino, ampak je še zmeraj resnična zgodba.